darilo na kmetijskem sejmu? Odlično. Najnovejši traktori, dobra hrana, lepe punce in organizatorji so resnično pripravili kakovosten dogodek. O, pastir, vidiš pa lepih punc, pa je že vse super. Ne, ni bilo to, mislim, ni bilo samo to. Sejem je bil tokrat resnično dobro organiziran. Na poti nazaj sem razmišljal in sestavil 10 pravil za pripravo dobrega javnega dogodka. Če se jih držiš, boš pripravljal odlične okrogle mize, predavanja, razstave, koncerte, tabore, predstavitve knjig, skratka, vse vrste dogodkov. Povej, katera so ta pravila? Prvo pravilo. Dogodka nikoli ne pripravljaj sam. Poišči si sodelavce. Tudi če v začetku, ko se dogodek še ni začel, zmoreš vse postoriti sam, bo kasneje gotovo potrebno opraviti več nalog hkrati. Takrat bodo sodelavci prišli še kako prav, zato za pripravo dogodka najprej oblikuj dobro ekipo. Drugo pravilo. Določite cilj dogodka. Dogodek naj ne bo nikoli sam sebi namen. Vedno naj ima nek cilj. Cilj je lahko, da se udeleženci bolje spoznajo med seboj, da odgovorite na neko odprto vprašanje, da se vaša skupina ali organizacija predstavi javnosti, da nekoga podprete, na nekaj pozorite ali zberete sredstva za neko potrebo. Nek cilj pač. Nikoli pa naj dogodek ne bo zgolj samemu sebi namen. Tretje pravilo. Dogovorite se, kdo bo pil in kdo plačal. Jasno opredelite, kakšna bodo vaša medsebojna razmerja. Kdo bo organizator dogodka? Ni nujno, da je to vedno kakšna organizacija. Lahko ga organizirate tudi vi osebno, več posamezniku ali skupina, ki se je pač sestavila samo za ta dogodek. Pomembno je, da nekdo prevzame odgovornost. Ponavadi je smiselno povabiti tudi soorganizatorje. Dogodke v večini primerov vendarle prirejamo zato, da se povezujemo. Ne pozabite se dogovoriti, kdo bo nosil morebitne stroške. To ne pomeni nujno plačevanje računov. Stroški so lahko tudi materialni. Kako bomo, na primer, vključili tistega, ki bo zastojn ponudil uporabo dvorane? Ga bomo povabili kot soorganizatorja, kot sponzorja? Mu bomo dvorano plačali? Četrto pravilo. Zapišite scenarij. Scenarij je dokument, ki pove, kaj se bo na dogodku dogajalo, koliko časa bo kaj trajalo in kdo bo za kaj odgovoren. Naprimer, uvodni pozdrav bo trajal 2 minuti in zanj bo odgovoren Jaka. Predstavitev gostov bo trajala 3 minute, predstavi Ana. Predstavitev izhodišč za razpravo bo trajala 5 minut, predstavi gospa Trobec in podobno. Določite vodjo dogodka, torej osebo, ki bo skrbela, da bo scenarij potekal po načrtu. Določite tudi moderatorja, glavnega povezovalca dogodka. Zapisan scenarij vam bo pomagal, da boste vsi v ekipi vedeli, kaj se bo na dogodku dogajalo. Obenem pa boste tako zmanjšali možnost, da bi šlo kaj narobe. Peto pravilo. Poskrbite za promocijo. Mnogi odlični dogodki so slabo obiskani, ker niso dobro promovirani. Za promocijo je pomembno, da dobro razmislite, koga želite na dogodku sploh imeti. Kakšen profil poslušalcev si želite? Predstavljajte si konkretne ljudi, ki jih poznate in se vprašajte, na kakšen način bi novica o dogodku najverjetneje prišla k njim. Kar deluje pri eni, ne deluje nujno tudi pri drugi ciljni skupini. Najuspešnejši je skoraj vedno osebni nagovor. Izkoristite pa tudi medije, ki ponujajo brezplačne objave. Ne zanemarite pa tudi promocije po izteku dogodka. Če bo dogodek odmeval tudi potem, bo dosegel večji učinek. Poskrbite za prisotnost kakšnega novinarja na dogodku, kar osebno ga nagovorite. Šesto pravilo. Pripravite prostor. Poskrbite, da se bodo ljudje na vašem dogodku dobro počutili. Prostor pri tem igra izredno pomembno vlogo. Večina ljudi z očmi pridobiva veliko več informacij kot z ušesi. Zato je zelo pomembno, v kakšen prostor pridejo in kaj tam vidijo. Prostor naj bo čist, svetel in zračen. Poskrbite za dekoracijo, ki jo lahko povežete s temo dogodka. Pomislite, kako boste razporedili mize in stole. Je potrebno v prostoru kaj zakriti? Tehnične pripomočke postavite na smiselna mesta tako, da bodo v pomoč in ne v nadlego. Sedmo pravilo. Gradite odnose z obiskovalci. Bistvo dogodka je, da ljudje pridejo skupaj, zato z njimi tam gradite trajne odnose. Na dogodku si kljub obilici nalog vzemite čas tudi za neformalni pogovor z udeleženci. Bodite prijazni in pristni, uživajte. Pokažite zanimanje za udeležence
in s kom od njih morda poiščite tudi kakšno stično točko za sodelovanje v prihodnosti. Pridobite tudi podatke o udeležencih in njihov podpis kot dovoljenje, da jim lahko pošljete kakšno sporočilce o nadaljnih dogodkih. Osmo pravilo. Dokumentirajte dogajanje. Dogajanje na dogodku lahko fotografirate, snemate lahko zvok ali video, lahko delate tudi zapiske. Dokumentiranje vam bo koristilo pri poročanju o dogodku, pri povzemanju rezultatov in pri organizaciji nadaljnih dogodkov. Gradivo, ki bo nastalo, uredite kmalu po dogodku. Če ne, ga najverjetneje nikoli ne boste. Deveto pravilo. Pocrkljajte sodelujoče. Pripravite darilce za tiste, ki bodo v dogodek nekaj vložili. Postrezite s kavo in piškoti. Na mizo postavite kozarce z vodo. Ob koncu prinesite košaro svežega sadja. Sodelujočim se že na začetku zahvalite, da so prišli, saj brez njih dogodek ne bi bil tako uspešen. Naj gosti vedo, da vam ni mar samo za dogodek, ampak predvsem za njih. Najbolj pocrkljajte tiste goste, ki so za vas najpomembnejši. Morda so to govorci, določeni vabljeni obiskovalci, najmlajši, najstarejši ali pa kar vsi. Deseto pravilo. Improvizirajte. Tudi če je dogodek še tako načrtovan, tudi če ste nanj še tako pripravljeni, vedno bo šlo nekaj narobe. Zato bodite na to pripravljeni. Imejte načrt, a vedite, brez improvizacije tudi tokrat ne bo šlo. Ko se bo zgodilo, naj vas to ne vrže s tira, ampak si recite, vse je v redu. Svet je še vedno nepredvidljiv, tako kot je bil vedno. Pastir, tole si pa res dobro naštudiral. Vidim, da na kmetijskem sejmu res nisi gledal samo deklic. Pa še z organizacijo Abrahama si se nekaj naučil. No, Ferdo, pri Abrahamu tako ali tako računam nate. Saj veš, o čem je govorilo prvo pravilo. Dogodka nikoli ne prirejajo sami.